Člani in članice kulturnega društva Josipa Jučiča Muljava so v letnem gledališču na Muljavi uprizorili novo Jučičevo delo. Tokrat so se lotili Desetega brata. Za dramatizacijo prvega slovenskega romana in režijo je poskrbela Tatjana Lampret, za sceno pa Dore Južna. Za Desetega brata smo se letos odločili iz več vzrokov. Praznujemo 170-letnico pisateljevega rojstva, 50-letnico delovanja letnega gledališča in 90 let gledališke dejavnosti na Muljavi. Torej leta 24 in leta 64 je bila to predstava Deseti brat. Zato jo ponavljamo tudi letos. V Desetem bratu se prepletata življenje na gradu in življenje vaških posebnežev, v spredju pa je zgodba med učiteljem Lovrom Kvasom in grajsko gospodično Manico. Manica je na tako presrčno bitje, v katero se človek mora zagledati. In jaz imam tak privilegij, da pridem na grad učit in se v bistvu se s prvim pogledom se zagledam v njo, se valjda zaljubim. Kaj češ lepšega? Časi so bili drugačni kot danes. Nisem smel jo odkriti dvort, zato ker sva imela drugačen socialni stan. Oče je bil graščak, ona v bistvu njegova hčerka, jaz sem pa prišel gor kot en prišlek, kot en šolmaštr in res ne bi bilo prav, da bi svojim socialnim statusom njej se, da bi dvoril. Lovro je mlad, pošten, zelo priden učitelj, pride učit malčka, maničenega brata, je zelo inteligenten, razgleden, nežen in tudi romantičen. Ne? In Manici, ko je zdaj nov človek, učen, ji je blizu, ker tudi sama rada bere knjige in tako se nekako povežeta in seveda tudi zaljubita. V njuno ljubezensko zgodbo je vpet tudi lik Marjana. Sin graščaka Piškava, ki naj bi se poročil z Manico, je po mnenju igralca mlad, lepo bogat. Sicer mlad v resnici, ostalo pa samo v igri. Ampak nekak špilem negativnega, čeprav v bistvu ni negativen, samo zaradi tega, ker je tu klobosumen na glavnega igralca, zaljubljen pa v glavno igralko. Potlje na konci spade negativen lik, drugače ga imajo ljudje radi. Zgodba prvega slovenskega romana je sicer tesno prepletena tudi življenje skrivnostnega lika, po katerem je delo dobilo ime in ki prikazuje usodo Desetega otroka v družini. Deseti brat je tragični lik. Vse, kar je veselega na Desetemu bratu, je v bistvu igrano. On ima veliko tragiko v srcu. Tako da v smeh, vse obešenjaštvo, to je vse igrano. Deseti brat trpi zaradi tega, ker ga je oče ni priznal, mamo je zapustil, jo zavrgo. Tako da tudi za igranje je kar zahteven lik. Med vaškimi posebneži izstopa lik Krjavla, ki ga igra nekdani dolgoletni župan Ivančne Gorice Jernej Lampret. Krjavel je ena taka podoba časa izpred 200 let, ampak ta podoba je tudi današnja podoba. Tako da je vedno aktualen, naj se bo takrat ali pa zdaj. Zmeraj hoče igrati v dvojni vlogi, tako da je všečen in da dobi takrat za preživetje, da nas bo mogoče pa za kaj drugega. Vendar zna prinesti okolj, govori te zgodbe, ki jih ponavlja. Kmetje pa nenavajeni takih pripovedi, mu pa skoraj vse verjamejo. Ne? Čeprav ni nikoli videl morja, čeprav ni nikoli, bog ne daj, da bi hudiča videl. Ampak zna tako zgodbico pripraviti, da je zanimiva tudi v današnjem času, če je dobro interpretirana. Na predstavo, pri kateri sodeluje 55 številčna ekipa, so se začeli pripravljati po novem letu. Uprizorili jo bodo, če ne bo dežja, še ta in prihodnji konec tedna, njeno glavno sporočilo pa je: človek je na svetu zato, da sebe in druge srečne stori.